Letošnje poletje v Celju knežje mestu z dinamičnimi vsebinami in krajšimi programskimi ciklusi. Prizidek vrtca na Polzeli bodo zgradili do konca avgusta. Nordijska hoja kot nalaž za poletne dni na Celjski koči. Za šentjurskimi košarkarji najbolj stresna in najdražja sezona v zgodovini kluba. Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v tokratni informativni oddaji Dogodki dneva. Danes je Zavod Celeja Celje na novinarski konferenci predstavil program aktivnosti, ki se bodo zvrstile v okviru projekta Poletje v Celju, knežjem mestu. Novost letošnjih poletnih dogajanj je vpetost ljubiteljske kulture v samo dogajanje. Izvajalce z tega področja je na javnem razpisu izbrala mestna občina Celje. V projektu Poletje v Celju, knežjem mestu se tudi letos osredotočajo na zelo raznoliko vsebinsko ponudbo, ki jo boste lahko doživeli na že znanih lokacijah, vstop pa bo na večino dogodkov prost. Letos so v skladu z dogovorom z mestno občino Celje v programsko schemo prvič intenzivno vključili celjsko ljubiteljsko kulturo. Tu gre za posameznike in institucije, ki so s svojimi projekti kandidirali na razpisu za izbiro kulturnih projektov, ki ga je pripravila mestna občina Celje. Naš projekt, se pravi naš razpis pa poziv, poteka vsako leto redno nekje v marčevskem času in leto smo v ta namen vključili še tudi izraven projekt Poletja v Celju v knežje mesto. Časovno smo imeli zelo malo časa, ker je bilo treba vso administrativno delo veliko hitreje opraviti. Naš postopek poziva je pa zelo zahteven, bom rekel, eden izmed najzahtevnejših v Sloveniji. Moram reči, da je osnovni namen tega letošnjega projekta z naše strani tudi ta, da društva spravimo ven iz telovadnic, da se pokažejo društva nazven, da promoviramo ta del mestnega jedra. Leto so pač znane točke, kje se bodo prireditve izvajale, mogoče bomo še te točke razširili na celotno mestno jedro, od do mladinskega centra in nazaj sem do čez cela dva križa. V sodelovanju z Zavodom Bufeto in Mednarodnim festivalom uličnega gledališča Ano Desetnico bo utrip dogajanja zasnovan tudi z mini festivalskimi ciklusi, s katerimi bodo v ospredje postavljene prvine po uličnega gledališča in cirkusa. Na tak način želimo pravzaprav na nek način prispevati ne samo k temu, da se oba žanra postajata še bolj prepoznavna, ampak tudi želimo popestriti s tem raznoliko oziroma narediti kulturno ponudbo samega mesta. Ena izmed lokacij prireditev v sklopu Poletja v Celju, knežjem mestu je tudi Stari grad. V letošnjem letu tudi Zavod Celeja Celje vsakemu prebivalcu mestne občine Celje omogoča celoleten oziroma dvig brezplačne letne vstopnice. In seveda te vse sebine, ki smo jih pač še za letošnje leto planirali za Stari grad Celje, pač predstavljajo tudi neko ponudbo oziroma obogatitev žive zgodovine in pa seveda tudi dodatno vrednost. V letošnjem letu so za projekt Poletje v Celju, knežjem mestu namenili sredstva v višini 30 000 evrov za pokritje programskih, infrastrukturnih in promocijskih deležev, za samo izvedbo prireditev pa bodo odšteli še dodatnih 120 000 evrov. Po predstavljenem programu in vseh aktivnostih na novinarski konferenci se nam torej v Celju tudi letos obeta izvrstno poletno dogajanje, ki bo ponudilo širok spekter prireditev in aktivnosti za vse prebivalce. Podrobnejši program pa bo predstavljen tudi v brošuri, ki bo šla v teh dneh, prav tako pa so informacije dostopne v celjskem Ticu in na spletni strani Zavoda Celeja Celje. V središču Polzele je že nekaj časa zelo živahno. Izvajalci so s prvimi sončnimi žarki začeli z gradnjo dolgo načrtovanega prizidka k obstoječemu vrtcu. V njem trenutno deluje 10 oddelkov, v osnovni šoli, ki jo pesti prostorska stiska, pa so še 4 oddelki. Če bo šlo vse po načrtu, bodo septembra vsi otroci združeni v razširjenem vrtcu. Ko je februarja 2012 takratni podžupan Kužnik preko SDS-a naznanil svojo prvo kandidaturo za župana, je med svojimi konkretnimi načrtovanimi nalogami izpostavil izgradnjo novega vrtca na Polzeli. Stroji so v prvih pomladnih dneh res zabrneli, le da delavci kopljejo za izgradnjo prizidka k obstoječemu vrtcu, saj je občina pri projektu ostala sama, brez zunanjih investitorjev.
No, glede na to, da je znano, da je naš lanski razpis za javno-zasebno partnerstvo pravzaprav padel v vodo, ker pač ni bilo interesenta na razpisu, torej se ni prijavil nihče, smo bili pravzaprav prisiljeni, da poiščemo alternativno rešitev in glede na časovno omejitev na nek način smo bili pravzaprav prisiljeni sprejeti to odločitev za prizidek. Javni razpis za izgradnjo prizidka je občina objavila marca, prispele ponudbe pa je odprla sredi aprila. Ponudb je prispelo 6, seveda različna razpon je bil kar lahko rečem precejšen. Izbrali smo najugodnejšega ponudnika, ki ima tudi ustrezne reference. Lahko povem, da dela izvaja remont iz Celja, z izborom smo zadovoljni, gre pa za oceno del, torej za ponudbeno vrednost nekaj čez 1 milijon evrov. Kljub spremembi prvotnega načrta se delavci vrtca in starši zelo veselijo novih prostorov. Del vrtca namreč zdaj deluje v šoli, ki pa ga morajo do septembra zaradi velikega števila šolarjev izseliti. Mali nadebudneži skozi okno pozorno spremljajo vsak izkopan kubični meter zemlje in skrbno nadzorujejo delo. No, v tej fazi bodo izvedena gradbena dela, torej 4 oddelki in dodatni prostor, večnamenski prostor za medgeneracijski center in seveda potem v drugi fazi tudi vsa ostala dela kompletno za opremo načrtujemo, da bodo otroci v novem vrtcu 1. septembra letos. V celoti z opremo pričakujemo, da bo nekaj manj kot 1 300 000. Je pa potrebno še tudi povedati, da imamo v načrtu celotno energetsko sanacijo celotnega vrtca, kar pa bo pomenilo dodaten strošek, čeprav o tem pa vse zaenkrat še ne bi želel govoriti, ker še niti nismo prijavljeni na razpis za sofinanciranje strani Evropske unije. Dograditev vrtca na Polzeli bo končana avgusta, v novem delu pa bo poleg obstoječih 10 oddelkov prostora še za 4 nove igralnice. Celjska koča je tudi v poletnih mesecih ena najbolj priljubljenih izletniških in pohodniških točk na Celjskem. Z razgibanim terenom je izjemno primerna tudi za nordijsko hojo, ki velja za eno najbolj učinkovitih in celovitih oblik telesne aktivnosti. Prejšnji konec tedna so na Celjski koči pripravili atletov dan nordijske hoje. Podjetje Atlet sodeluje s pestro paleto športnikov, med katerimi najdemo tudi nordice, ki v poletnem času trenirajo predvsem z nordijsko hojo. Primerna pa je tudi za manj pripravljene posameznike. Ja, sigurno je za nekoga, ki ni bil nikoli nekje v takem bolj napornem športu, je nordijska hoja taka idealna panoga za začetek, ne? Da se spravimo v kondicijo, da dobimo neko osnovno vzdržljivost. Sigurno je pa nordijska hoja eden izmed del treninga pri vrhunskih tekačih na smučeh in biatloncih, tako da praktično za začetnike in za športnike, profesionalce je nordijska hoja idealna, ker res dela celo telo ob pravilnem gibanju seveda. Zato želimo pač kot demonstratorji nordijske hoje v Sloveniji predstaviti širši populaciji pravilno uporabo palic, ampak v bistvu iz vidika tega, da v bistvu dejansko, ker ko pravilno uporabljamo palice, tudi večji učinek naredimo na telo in zelo dobro uporabljamo zgornji del telesa. Vemo, da v današnjem sodobnem času zgornji del telesa je zelo zakrnel, v bistvu ga zelo malo uporabljamo, veliko je sedečega dela, zato v bistvu roke skoraj ne delajo nič in v bistvu z nordijsko hojo pa v bistvu smo primorani uporabljati zgornji del, ga razbremenimo, jačamo. Je pa primeren predvsem za mlade, za starejše, za ljudi po operacijah, za starejše ljudi. Zelo veliko se zdaj uporablja tudi v teh rehabilitacijskih centrih. Izjemno pomembno je, da nordijsko hojo izvajamo pravilno, saj bomo le tako lahko prišli do želenih rezultatov. Na Celjski koči smo se naučili 3 osnovnih korakov nordijske hoje. Najprej smo vam pokazali dvotaktni diagonalni korak, kar je osnovni korak tako pri smučarskem teku ali hoji po smučarsko, kot pri nordijski hoji. Iz smučarskega teka namreč nordijska hoja izvira in je primeren za vse ravnine blage vzpone. Na to smo pokazali dvokorak s soročnim odrivom. Ta je v bistvu za močnejše vzpone in takrat, ko si pomagamo pač
res razbremenjevati skočni, kolenski in kolčni sklep in zato, da se pomagamo z rokam potiskati v pohribini navzgor. Potem smo pokazali naslednjo tehniko trokorak s soročnim odribom, ki je v bistvu, kar se izbire terena tiče, nekje vmes. Blage strmine pa to primeren. Primeren je tudi v dolgih hojih za sprostitev, da nismo vedno v istem ritmu. Za začetnike je pomembno, da se osnovno učijo pri uradno licenciranih inštruktorjih, ki jih lahko najdejo tudi v okolici Celja. Ta šport je priporočljiv za vsakogar, od profesionalnih športnikov do tistih, ki za športanje potrebujejo odskočno desko. Nordijska hoja pa predstavlja tudi idealen način zbližanja z naravo v poletnih mesecih. Košarkarji Tajfuna so zmago proti Lastovki v zadnjem krogu Lige za obstanek le še potrdili obstanek v prvoligaški druščini, tudi po 14. zaporedni sezoni v Ligi Telemach. Za Šentjurčani je najbolj turbulentna sezona v zgodovini kluba, ko so praktično do konca sezone trepetali za obstanek med slovensko elito. V Šentjurju se je letos zvrstilo kar 20 košarkarjev, med njimi 7 tujcev. Moštvo so vodili 4 trenerji. Po Ivanu Stanišaku, Robiju Ribežlu in Živko Ljubojeviču je moštvo med prvoligaško elito uspelo zadržati hrvaškemu strokovnjaku Ediju Dželaliji. Pa što je najvažnije, to je da smo ispunili taj cilj mene kao trenera. Vjerojatno klub koji je na početku sezone imao drugi cilj nije ispunjen. Najpomembnejše je, da smo izpolnili osnovni cilj in ostali v ligi. Zagotovo so bili načrti vodstva kluba pred začetkom sezone precej drugačni. Ko sem prevzel moštvo, je bil edini cilj obstanek med elito. Bilo je težko, a smo ga dosegli, za kar čestitam mojim košarkarjem. Menim, da to sezono ne smemo gledati destruktivno. Iz nje se lahko marsikaj naučimo za prihodnja leta. Želim se zahvaliti mojim košarkarjem, upravi kluba za dobro sodelovanje in odlične pogoje, ki smo jih imeli, ter navijačem, ki so nas spremljali doma in na gostovanjih. Zaista sve što sem kao trener tražio, to sem dobio. I odlično su nas ispratili i financijski. Hvala ovim navijačima koji su bili vjerna podrška nama svaku tekmu. Mi smo v prejšnjih obdobjih smo nekako bili dosti mirni, ker smo imeli trenerja, ki je bil ena oseba za vse in dejansko je veliko odneso. Zdaj so se stvari postavile drugače, trenerji so upravljali samo trenersko delo, v upravi nismo bili pripravljeni na takšne zadeve in zgodili se to, kar ste me zgodili. Dejansko menjali smo 3 trenerje in na koncu smo pripeljali Ede Dželalijo, ki se je pokazala prava rešitev. Možakar je pričel s trdnim delom, čeprav takrat smo bili v zelo nezavidljivem položaju, trdno prikovani na dnu in potem stopnico po stopnico smo prišli do tega preko kvalifikacije, da smo obdržali prvoligaški status. Zelo stresno, zdaj ne bom govoril, kaj se je dogajalo, kaj se ne bi smelo, ampak mislim, da na koncu, ne glede na to, kaj se je vse dogajalo, smo lahko zadovoljni le s tem, da smo ostali v ligi in vse pravim, zaslužen počitek imamo zdaj, ampak to, kar se je dogajalo letos, se v Šentjurju ne sme več dogajati. V šentjurskem klubu so sila nezadovoljni tudi z novim tekmovalnim sistemom, ki jim je nekoliko podaljšal in podražil letošnjo sezono. Tekmovalni sistem je res da zanimiv, samo za ekipe spodnjega dela močno predrag. To je pomeni za Elektro in za Šentjur kar nekaj tisočakov evrov več, kajti jackpot spodnjega dela prvenstva je bilo tretje mesto, ki je pomenilo konec tekmovanja. Za ostale ekipe se je pa videla bistvena razlika med prvoligaškim in drugoligaškim statusom in ekipami in mislim, da takšno razigravanje nima pravega tekmovalnega. Tekmovanje na boj sicer manj, ampak nima pravega smisla, ker je to predrago. In kakšen je šentjurski košarkarski jutri? Najprej se želimo nekaj dni počitka, potem pa najprej pogovori z dosedanjim trenerjem Edijem Dželalijem. Kolikor najdemo skupni jezik, bomo nadaljevali to pot, kolikor ne, si bomo podali roke in iskali novega trenerja. Potem pa se stavilo ekipo že v tem mesecu, tako da bi nekaj še malega potrenirali, poiskali nove ukrepitve, ampak jedro ekipe bodo sigurno domači slovenski igralci.
sigurno, da bi vsi bili zadovoljni, če bi se igrala skozi Liga za prvaka. Gospodje iz uprave so videli, kaj morajo narediti, da se igra Liga za prvaka, kaj pa ne smejo delati, da klub komaj obstane v ligi. Tako da, normalno, igralci smo tudi odgovorni, trenerji, vsi, ki delamo v tem klubu. Ne vem, kakšni so plani za naprej, zdaj se pravim, majhen počitek, pol pa pogovori za naslednjo sezono. Košarkarski klub Tajfun je za svoje delovanje v lanskem letu porabil 276 000 evrov. Finančni načrt za letošnje leto je za dobrih 10% nižji. Jutri bo spremenljivo oblačno in predvsem popoldne bodo nastale krajevne plohe. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 12, najvišje dnevne od 19 do 24 stopinj Celzija. V petek in soboto se bo še nadaljevalo nestalno vreme. V petek bo ponekod občasno rahlo deževalo, na Primorskem pa bo nastala kakšna ploha. V soboto bodo predvsem popoldne nastajale krajevne plohe. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili v naši družbi in bodite z nami še v nadaljevanju našega programa, pa tudi jutri ob 18.30. Nasvidenje.